tle le malo sončka, da jo vsrkaš vas in da ali žrevaš tu, ne, tu energijo na odru. Evo, ratelj, grem. Evo, ajde. Dobre, hvala, dobre, vredu. Sem Jana, sem rojena v Ljubljani. Od 4. leta naprej sem živela v Beogradu in moj talent je petje. Klavir sem špilala od 7. leta in pol sem od 17. začela pet, ampak nikoli se nisem imela ure petja, ne, do pred 3 leta nazaj, ko sem bila sprejeta na Berkeley kot pevka. Ko sem dobila štipendijo za Berkeley, sem pa pač naredila velik rez v življenju in sem se spokala v 2 mesecih in šla v Boston. Mami je finančno pač skoraj celo svoje življenje dala na kocko zaradi tega mojega šolanja in zaradi tega sem res probala biti najboljši študent, kaj lahko. In sem prišla do full štipendija, ne, ampak pa med cajtu je podnarja zmanjkali in res brez nje to ne bi mogla končati. Svojo sestro zelo podpiram kjerkoli, kadarkoli. Na Slovenijo ima talent, sem se prijavila zato, ker živim za to na odru biti in če bi mi ratelj zmagati, bi pa mamici povrnila ves denar, kaj pa moje šolanje vložila do zdaj. Živjo, živjo. Aloha, kdo si pa ti? Aloha, kdo sem pa jaz? Ime mi je Jana. Rojena sem v Ljubljani, večino življenja sem pa v Beogradu živela, ko mi je mamica iz Beograda. Beograd. Beograd. E, super. Zadnje 3 leta sem pa živela na relaciji Boston-Valencija, ko sem bila pa na Berklee College of Music. Opala. Najbolj znanih šol na svetu za glasbo, kapo dol, da je uspel priti tja in da je tam študirala. Jana, Miko me čaka. Jaz tudi. Zlat gum, kaj je pa za zlat gum? Ne.
Zlati gumb je za posebne trenutke. To je bil fantastičen, perfekten, enkraten, poln nastop. Vse je jasno. Tukaj je vse jasno.